S povsem novimi problemi se soočajo naši severovzhodni sosedi Prekmurci. Tokrat jim problemov izjemoma ne povzroča svinjina, ampak perutnina. Trend rasti štorkelj ni v tej regiji nič kaj obetaven. Če je leta 1999 v Prekmurju gnezdilo 87 parov štorkelj, jih danes gnezdi le še 55. Zato se lahko vprašamo, ali bomo čez 30 let Prekmurju sploh lahko še rekli pokrajina štorkelj. Kaj ne rečemo, v Prekmurju je beg možganov že od nekdaj problem. Zgleda so doma ostale samo štorklje, ki živijo pri starših, ostale so šle pa študirati v Ljubljano in zdaj delajo kot pisci pri zabavnih oddajah. Je pa vsem skupno, da se vedno znova rade vračajo v svojo rodno pokrajino. Prve štorklje so se k nam vrnile že v začetku marca, si pripravile gnezdo in pričele z gnezdenjem. Ta par iz Radehove pa se je letos vrnil nekoliko pozneje, a ju je pričakal nov dom, za kar so poskrbeli člani turističnega društva Radehova. Štorklje v Prekmurju postajajo taka redkost kot turisti med korono. Njih velik, ampak jo pa pridajo, se jim pa streže spredi in zadi. Mislim, samo za njo so zgradili povsem nov apartma. Poleg tega, da bodo s tem upravičeni do koriščenja njunih vaučerjev, pa bo apartma služil tudi malo bolj eksplicitnim opravilom. Smo ugotovili v zadnjem dveh letih, da sta se vračala zmeraj rada nazaj in sta bila zmeraj potem prepozna za gnezditev. Ne? In v zadnjih dveh letih pač nista imela naraščaja, kak ne rečemo, ali potomcev. Ne? Se pravi, kar gospod hoče povedati je, da ju še ni obiskala štorkla. Povsem normalno glede na to, da so se vse izselile. Zdaj torej upata, da ima bo po starem ljudskem izročilu mladička dostavil poštar. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju, pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.